ste najbrž videli, sem prišel v Jajce in najprej sem se stavil pri temle slapu, zdaj bom pa verjetno še na Trnavo skočil. Sem pa hotel dol slap pogledat, od spodaj je vstopnina 10 konvertibilnih mark, se pravi 5 evrov, kar je kar precej. Čakaj, grem tla dol pogledat. Ampak sem hotel z evri plačati, pa nočejo, kartice pa nimam s sabo, to je pa tudi moj prvi postanek, tako da nimam še nič mark. Poleg slapu je pa v Jajcu znana tudi trdnjava. Gremo tudi to pogledati. Park ima zelo lepo zrihtan. Toliko mogočnega oziroma vodnatega slapu pa ni v Sloveniji. Po mojem je gor proti Trnavi kar neki poti. Jaz sem tole ubral. Na daleč tole mestno jedro izgleda prav pravlično, ampak ko prideš malo bližje, pa vidiš, da kar nekaj stvari propada. Med drugim tudi tale streha. In še marsikaj drugega. Nazaj bo treba. Tako lepo sem se ogrel po teh stopnicah. Samo tako, da veste, brez pištole. Mi je pa ful zanimiv, samo Trnava je vstopnina 5 kun, oziroma konvertibilnih mark, dol pa 10 na slap. Ampak tle imaš, mislim, vsem več za videti na telem gradu, čeprav ni ne vem kva, ampak je lep. Ampak po mojem, da se, ker dol večino obiskovalcev, kar sem videl, so neki Arabci, glavno tudi muslimani so. In po vsej verjetnosti se jim ne da sem gor hoditi, tako da dol lahko več zaračunajo. Tle pa malo manj. Tole je tudi neka znamenitost, ampak mislim, da je neka džamija ženska ali nekaj takega. Bila pa tukaj na kasi zelo prijazna gospa, vsi tlele so zelo prijazni. In mi je povedala tudi še par stvari, da gremo katakombe pogledati. Pol pa ene mlinčiče, pa še neka plivska jezera, pa bo počasi že čas, da grem jaz kaj bo danes prenočil. Tole pa cerkev Svete Marije. Bila. Tole ste danes nama pogledali, ker še zmer nimam evrov oziroma konvertibilnih mark. Vse Jajce ima tele ful lepe in naravne in kulturne znamenitosti, ampak v času bivše Jugoslavije je bil pa sigurno najbolj znan po tem, da je tukaj
bilo prvo zasedanje Avnoja. Tole vse skupaj so drugače mlinčiči na Plivških jezerih, oziroma Plivška jezera. Dej, ne vem, a je to sploh kaj naravno ali je vse umetno narejen. Bom mogel malo se pozanimati, ampak marsikaj izgleda, mislim, marsikaj je umetno, marsikaj izgleda pa tudi naravno, no, tako da, ne vem. Te slapovi, če pa so naravni, so pa po mojem lehnjak, se pravi posledica lehnjaka, da je v vodi ful kalcija in se pol sčasoma odlaga in dela slapove. Podobno je tudi na reki Krki. Drugače izgleda kar kul, ampak tole je pa zelo neokusno. Mi je pa zanimivo, da ni več voditelja, no, ker še zmeraj je, ura je sicer 7, ampak je zelo toplo in prav prijetno tudi zakopati in vse. Voda je take v redu temperature, je pa Bosancev bolj malo, več je nas turistov. Dosti je bilo potepanja, grem pogledat, kje bom spal. Zdaj sem pa na jezeru Džol. Tole je pa kemp po bosansko, oziroma sem pa v Republiki Srpski, no. Tamle je Kaselc, navodila,
noter vržeš denar, napišeš koliko oseb in pol spiš. Ni glih Bohinjsko jezero ali pa Soča, ampak malo za ufrišati pa je po celem dnevu vožnje. Minimalistično, ampak vse tle. Tole pa moj cilj. Dobrodošli v drugem dnevu potepanja po Bosni. Prespal sem na jezeru Džul. To mi je pa drugače svetoval oziroma povezal tole jezero Tomaž, eden od gledalcev kanala, ki mi je tudi marsikaj drugega za tole turo, ki jo delam po Bosni, predlagal. Skočil na tale hrib, vem, da je 1054 metrov visok. Ne vem zdaj na pamet imena, ampak ga bom izvedel. Moram pa kaj čez nekam. Kot ste videli včeraj zvečer, je bilo v kempu, samo še dva fanta sta bila. In sem rekel, super, tole bom mirno, tako kot mi je tudi Jure rekel. In grem jaz spat ob približno 10, zaspim lepo. In nakar me zbudi tako ena narodnjaška muzika okoli 11. No, in ob nekje 11 pa do 3 zjutraj so imeli koncert tukajle, kaj je tale kafič ob jezeru. Sem med tem časom malo dremal, malo sem spal, malo sem poslušal. Tako da sem imel kar pestro noč. Hrib, na katerega grem, se imenuje Otomal. Vem, da to nobenemu nič ne pomeni, tudi mene. Grem pa zato gor, ker imam pol plan iti še do Konic, pa tam bom šel do ene planine, pa verjetno tam prespal in jutri skočil tam nekje na 2000 metrov, ne vem še kjer turo, ampak da sem tudi malo danes prehodil pred novim kosom vožnje, bo to no. Tako da bomo videli, razgled bo sigurno ful lep. Mi je pa ful dobro tle v Bosni, ko vsak nekaj predeluje. Tudi v Sloveniji imajo ta vrtičkarstvo, ampak tle pa bolj poljudveljstvo, več imajo placa, se mi zdi, in ob cest prodajajo te kumarice, sem včeraj kupil, majhne, take vrhunske paradajze, tako da imel danes za malce pa kosil, pa lubenic imajo, joj, kakšne lubenice, tudi včeraj sem eno kupil, oziroma pol, ki so prav ne vem, ogromne so. To je res, po vse cene so zelo sprejemljive.
me pa tlele v Bosni, zdaj se eno gospo sem srečal, pa je prav tako gledalo. Ker itek se vidi, da nisem tlele domačin, me gledajo kot vesoljca. Verjetno tudi si mislijo, kva se pa ta zdaj tle šeta. Ampak pa reče dobro jutro, lepo nazaj pozdravijo, se malo nasmejijo, pa je lepo, ne. Tlele v Bosni pa ni dobro zgrešiti poti, saj tlele je gost tak, da pišu kaj, kot džungla. Bog ne da iti nazaj po isti poti, pa na ta pravo, ne. Dajmo poiskati bližnjico. Počasi zapuščam tole pot, tale ne bi me pa do vrha pripeljala. Upam. Glede na to, da je trend, da je višji, ko si, vedno slabša pot, ker malo skrbi, ko bo malo višji. Pišu, ko sem že skoraj obrnil, ker to je bilo pa noro, ne. Ampak zanimivo, pa spet kar na eno pot pridem. Ne vem, kje se jaz tu zgubljam. Očitno sem prehiter zavil, kljub temu, da mi je zemljevid mi kazal, da sem na pravi poti. Zdaj sem pa tole našel. In to ne bi bila potka gor. Se pa tukaj ogromna razlika med Slovenci pa Bosanci vidi po shojnosti takih poti, ne. Ker po mojem, se bomo pol gor videli, ampak po mojem, da je tole en lepših razglednikov tle okoli. In tu je izhodišče, rečemo, da je ne 15-20 minut vožnje iz Jajca ali pa še manj. In tole praktično je neuporabno. Mogoče kakšen domačin ali pa dva tlele hota, pa še to vprašanje. V Sloveniji bi bilo pa ob takem mestu, pa tak razglednik bi bila pa verjetno procesija gor. Opa, tle so pa celo markacije, to pa noro. Tukaj, kot ste pa lahko videli, je pa potka precej bolj ohojena. Tako da se moram Bosancem oziroma Jajčanom, ali kako se reče, malo opravičiti. Očitno nisem ta pravega izhodišča zbral. Že misliš, da sem na vrh, pa je še malo. Malo razgleda za pokušino. Evo ga, pa smo na vrh. Gremo na panoramo. Ampak danes ne bom vrhov našteval, ker pojma nimam, kva gledam. Tole pogled proti izhodišču. Tole bo še enkrat pa proti Jajcu. Tole dol.
Selfie z prvega vrha, prvi vzpon je uspel, nad 1000 sem, jutri pa nad 2000. Pičemo dol, verjetno sem kaj za jesti naredil, pa naprej. Moram pa reči, da kljub temu, da sem se zgubljal, pa na začetku dol, da je pot precej zaraščena, se pravi, zgubljal sem se po lastni napaki, drugače pa pot je pa ful lepo speljana in če ste tlele okoli, pa če imate cajt, jaz bi kar skočil semle gor, ker je lušten. Joel, tukaj desno, jaz sem pa z druge strani prišel. Kaj pravite, bi šli pogledat po markirani, čeprav je slabšo hojeno. Ajde, pojmo. Sem se kar premislil, bom šuraj poteliti, se nam spet zgubljal, ker je preizkušena. Una pa tudi ni na zemljevidu označena, ker ne bi bila markirana, tako da tudi če se zgubim, pol se vrn zgubim. Je pa na uno stran, ki je proti Plivškim jezerom, ki pa je označena tudi na zemljevidu. Evo ga, pa sem medtem že na cesti. Dol gre veliko hitrej. Ja, prej za gor sem prehiter levo zavil z tele ceste. Prehiter sem zavil pa zato, ker sem vedel, da je treba nekje ostro levo zaviti na neko vlako, ampak nisem na zemljevid pogledal, če je to točno ta. Ne pa tudi kar tla dol bližnjico žgal. Tele kumare sem šel doma, prinesel pa paradajze. Tele sem po včeraj kupil. Mi kar sline cedijo. Ampak najprej bi treba tele ponucati. Ja, neč gremo proti Konicu, ampak malo čez hribe. Mi je tudi Jure eno pot predlagal, tako da jaz mislim, da je zelo zanimiva. Sploh ne vem, kje sem se tole ustavil, ampak zanimiv. Tale, po mojem, da to še zmer pliva, koliko res teh lehnjaka odlaga, neverjetno. Mislim, tukaj povsod teče, tako. Po celi dolini so te strugice. Ja, tole je pa kar konkretno. Zdaj se vračam nazaj do avta, pa smo gotovi, da so to Janski otoki ali pa otok. To pa še ne vem. Je kar zanimivo te Janski otoki. Se splača ustaviti, no. Je tudi minutka od glavne ceste. Tukaj so pa res prosto pašeče, ali kako bi rekel. Torej sem po mojem že pete krave ali pa, ja, pete krave, ki sem jih na cesti srečal. Kakšna prostranost. Smo
zdaj na eni precej visoki planoti. Smučišče. Oddelec zelo idilično izgleda, ko prideš bližje, je pa kar mesto mrtvih. Ampak je pa lepo tle gor. No. Marsikaj tudi ni dokončan, ampak res nikjer nobenega. Sem pa malo nazaj ugotovil, da smo na teli planoti že bili lansko let z Lukatom pa z Janjo, ko smo šli na Hajdučka vrata, tlele malo nazaj proti Jablanci. Sem prišel, ampak zdaj sem pa v bistvu večji del planote čez dal. Ja. Krasno je res. Ja, zdaj sem se pa odločil, da pa tule šel še na en sprehod. Pa ne vem, če čist gor, mislim, da je čvrstnica, da je tale cel greben. Okoli 2200 je visok. Starta se, sem trenutno na okoli 1100 metrih, tako da ni neke hude višine. Bom pa videl, pa je gor ne pika. Vsaj do tega prvega skočil, pa je, da je kakšna urca. Do onega zadnje pa okoli 3 urce. Pogled proti avtu. Tole pa ta prvi vrh. Kakšni neverjetni razgledi. Ta prostranstva je. Že po teli planoti sem se zdajle vozil 3 ure in kar ni konca. To skozi smo 1000 plus metrov visok. Vse je dol. Čist skozi pogrebeno. Pa pogled proti avtu. Še malo pa ta prvi vrh. Kakšno ogromno jezero. Misliš, da je že na vrh, pa se tudi preši malo. Te so najbolj sladke. Dobrodošli na 1805 metrov visokem jelinjaku. Evo ga, še uradno na vrhu. Zdaj pa 1, 2, 3 jabolke pojem. Pa razmišljam, če grem še do kele. Nič gremo še kele gor. Zdajle sem verjetno za dobrih 100 metrov spustil, pa 500 metrov še gor. Na Plačno je to. 2228 metrov. Mora biti tudi eden od višjih vrhov v Bosni. Ma pa je vojska objekt gor, pa celo cesta gor pripelje. Imajo radar, je tudi. Tamle imajo pa zgleda letališče. Kar besno pihaj. Zanimivo so, vsi
vsi borovci so se posušili. Tam gor tudi, da je kakšna bolezen. Kar dobro napredujem, Se pa pokrajina počasi začenja spreminjati. Vse več skalje. Kar malo strašljivo tole. Zdaj pa bo po mojem počas 2 jurja. Je pa čisto možno, da je bil požar tlele gor. Ker nekih je požganih telih ostankov borovcev. Evo, pa sem na cesti. Sicer sem že gledal videe tlele z Bosne, tudi z tegale vrha, vsaj kakor se spomnim. Pa sem tudi videl tole cesto, ampak nisem pa v zavestu, da ima v Bosni tudi višjo cesto kot v Sloveniji. Se pravi, mi imamo Mangart, oziroma Mangartsko sedlo 2050. Tle gre pa izgleda čisto do 2200, pa še malo. Izgleda bivak. Ja, glih bivak ni, je pa za zavetje. Evo ga, tam lepo vrh. Upam, da so slišali, kako brije. Evo ga, 2200, mislim, da je 28. Piha pa kar dober. Dober pihaj. Skoraj kapurja v Ajdovšni. Tale pa kar v klavrnem stanju. Ja, tole je selfie z vrha. Sem se mogel kar malo oblečiti. Brutalno, je nič kaj. Prav hudo dolg namreč tle gor. Sem se odločil, da kar med potjo jedel, ker piha tokno. Pa gremo kar dol, ajde. Seveda me tudi v Bosni odlično datli spremljajo. To mi pa res najbolj sede, ker telo rab malo energije, oziroma energijo direkt za užilo. Ker tamle ni bilo prav lepega razgleda, ker nisem hotel okoli bajte štafnati, ker ne bi bil prepovedan vstop. Je pa tlele malo lepše, ne. Pa izgleda, da mogo še na sosednji vrh, da bomo jezer videli. To je to, z tega vrha. Evo ga, jezero. Ko pa dobro izgleda, kaj en ugledal. Uno jezero tam v daljavi je pa po mojem tisto, ko smo lanskrat prvi dan v Bosni prespali ob njem. Ne spomnim se, kako se že imenuje. Po drug dan smo šli pa nad njim je greben konja. Če to res, je pa to nasprot, se pravi, Knembel je pa Livno, se pravi, mislim, da je Cincer najvišji vrh bil. Nisem 100%. Prav vesel sem, da zapuščam tole cesto.
Bolj zoprn je namreč po njej hoditi, kot pa po tej peš potki. Še po brezpotju je boljš hoditi, kot po taki cesti. Sem že nekje na 1800. Za nekaj časa je spuščanja dovolj. Kar daleč je že nazaj, ja? Zdaj pa sam še dol. Še en krasen pogled nazaj. Avto se že svetlika tamle dol. Sem se hotel iti v jezer splakati, mi je prej, sem bil tam pri kempu, mi je gospod rekel, da sicer je voda čista, ampak ful nizka, ampak tole ni čista voda. Tako da pičem zdaj kar proti Konjicu, pa bom tam nekje našel nekaj za umit, pa zaključek naredimo. Še en smučarski rezort. No, pri teli cerkvi smo imeli pa lanskega Janja pa Luka pa jaz malco. Tukaj desno se gre pa mislim, da proti Hajdučkim vratom. Še en pogled na naš današnji vrh. Malo se bomo slabše videli, ampak hotel sem samo povedati, da sem se v Konjicu ustavil. Tukaj, ko smo bili lanskega že z Lukatom pa z Janjo. Motel imajo, rafting, karte za Titov bunker, restauracijo, trgovino, če kaj rabite, tle se ustavite. Pa še zjutraj posnam, pa bomo jutri zjutraj zaključek naredili. Lahko noč. Ja, kva pravite na tale prve 2 dneva Bosne? Jaz sem kar navdušen, res moram reči, da me ta bosanska narava, da me neverjetno je, koliko, ja, snemam. Kakšne stvari imajo, ta transfer iz prvega v drug dan, ko sem šel, mislim, kakšno prostranstvo, to je prav neverjetno, pa tudi te, koliko imajo to, ko smo že lanskega rekli, vse bolj planotast, bolj masivno, bolj prostrano vse skupno. Ta pločno, čist nenačrtovan, ampak tako je izgledal gor, toliko mogoče na tistim jezerom, da sem rekel, daj, gremo to pogledati in je super. Itak, lahka tura, nobene pač pohodna, škoda, kaj je pihal, ampak pač tukaj nimam okej. Potem že ta pot v Bosno, do Jajca, super, kanjon, mislim, da je Pliva, je prav mogočen, Moti me sicer, ko ima vse za jezen, pa te elektrarne, ampak so tudi ta jezera lepa, ampak se sprašujem, kako bi šele bilo, če bi bilo to vse naravno. Potem Jajce, kar kul, lepo, sicer nisem si šel vsega pogledat, ker mi, ne vem, ni mi, da bi tisti slab 5 evrov plačal, ker sem že veliko lepših slapov videl, pa itak sem ga z dronom posnel. Tako da, to, tisti, ki ga boste šli pogledat, super. Tudi to, hrana mi je, koliko zelenjavo, sadje, ko imajo tle, dobro je, to pa poceni itak. Hvala Bosna, da lahko toliko dobro jem. To, kva sem še kaj, jezero Džol, super, je sicer tak miren kotiček, jaz sem doživel tisti malo bolj živahen kotiček, ko sem imel žurko ponoči, ampak sem se kar dobro naspal, V avtu super spati, ful sem zadovoljen s telim Fordekom in s telim camperboxom, ki sva ga dala, še ene par izboljšav, pa to bo res bomba. To je to,
Ne vem, če sem še kaj pozabil. Napišite komentarje, lajke in vse to. Hvala, ker ste ostali z mano do konca. Lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, uživajte. Koga objemite, pa se kmalu vidimo. Čao!